Lepo pozdravljeni in dobrodošli v Umetnostni galeriji Maribor oziroma UGM. Sem Brigita Strnad, muzejska svetovalka. Nahajam se na začetku razstave slik akademskega slikarja Ludvika Pandurja. Gre za retrospektivno razstavo umetnika, ki živi in ustvarja v Mariboru in predstavlja njegov bogati opus, ki se je začel v 70-ih letih in se pravzaprav še ni končal. Dela na koncu razstave so podpisana za letnico 2021 in so pravzaprav ob prihodu v naše prostore imele še dokaj intenziven vonj po olju in terpentinu. Razstava je predstavljena kronološko, to pomeni, da boste v prvem prostoru srečali njegova zgodnja dela še za časa njegovega študija v Zagrebu in njegovih prvih profesionalnih korakov v domačem mestu. Nato boste sledili različnim ciklom in prišli do teh zadnjih slik, ki so nastale v zadnjem letu. Razstava pa se pravzaprav začenja v avli razstavišča, kjer sta predstavljena njegova intimna opusa, ki sta nastala v prehodu iz umetnikovega srednjega v zrelo obdobje, ki ga zaznamuje bolezen in soočanje oziroma obračun s samim seboj. Za mano so 4 slike iz cikla z naslovom Pokrovi. Cikel je nastal leta 1999, ko je umetnik za dalj časa hospitaliziran. V bolnišnici ima razgled na bolnišnične strehe, na pokrove, ki ga ne navdušuje, ravno nasprotno. Po prihodu iz bolnice, ko umetnik okreva, pa začenjajo nastajati te slike manjšega formata, kjer se v središču pojavi nekakšna ležeča figura, ki bi lahko predstavljala njega na bordiški postelji, okoli njega pa razkošna, bogata pokrajina, po kateri je tako zelo hrepenel. Oziroma celo njegova figura se izgleda, kot da se na nek način preobraža, pretvarja v to domišljijsko pokrajino. Krajina in pa figura pa je nekaj, kar se ves čas prepleta skozi njegov opus. Drugi cikel na začetku razstave pa so njegovi avtoportreti, ki so potem sledili naslednjih 15 let. V avtoportretih se umetnik brezkompromisno sooča s svojo lastno podobo, ki se najprej spremeni zaradi bolezni in pa seveda svoje naredi tudi čas. Tako da ni tukaj olepšav, ampak eno takšno realno soočanje samim seboj in v avtoportretih, ki so nastali v 15 letih, nekako sledimo tem spremembam, hkrati pa imamo občutek, da neko bistvo, esenca slik ves čas ostaja enaka. Sicer pa značilnost umetnikovega opusa je razkošna, bogata barvitost, torej kolorističnost in zelo dinamične, velikopotezne poteze Čopiča, ki v njegovih slikah ustvarjajo dinamiko, morda celo dramatičnost. Kar se motivike tiče, umetnik inspiracijo išče v domačem okolju, v Mariboru, že od otroštva dalje živi v bližini mestnega parka, ki ga ves čas navdušuje in nastaja cikel z naslovom Začarani park. Mariborske cikle pa prekinjajo cikli, ki so nastajali po večjih vrnitvah z različnih potovanj. Že kar na začetku razstave boste srečali njegove slikarske odzive na Pariz in London, ki jo umetnik zaradi hitro rastočega potrošništva in vse prisotnosti tehnologije morda doživlja nekoliko tesnobno. Že v naslednjem prostoru boste srečali ribiče, gondoljerje
Benetk. Figure so tukaj sicer precej zagrnjene v nekakšno temnino, vendar, če se boste poglobili v njih, boste videli, da se v njem še vseeno ohranja ta bogati kolorizem. Svoje bivanje v New Yorku umetnik pretopi v še večjo barvitost, izrazita barvitost. V teh slikah prepoznamo mesto luči visokih nebotičnikov, ki pa jih v bistvu naslika kot nekakšno neokročeno naravo, še en začaran park, kot smo ga razsrečali že v mariborskem ciklu. Na to sledijo slike toplejših barv, inspirirane za Španijo in srečate še enkrat Pariz, tokrat za nekaj manj družbeno kritičnosti oziroma stopimo bolj na polje metafizike. Vmes boste srečali tudi cikel metamorfoze, torej to prehajanje krajine, figure v krajino, ki ga recimo morda najbolj izrazito predstavlja Dafne, ki se spreminja v drevo, ali Parsifan, ki prihaja iz nekega divjega gozda. Povsem pa se razstava zaključi z avtoportreti, s katerimi se pravzaprav tudi začenja. Torej avtoportreti iz zadnjih 2 let, kjer pa umetnik samega sebe razlika kot senco, ki je nekje sama, izolirana in je zagotovo odraz, odziv na ta čas epidemije, ki ga vsi skupaj živimo. Torej, to je bil hiter pregled razstave. Seveda ste vljudno vabljeni, da si razstavo pridete pogledati v živo, torej pogled oziroma srečanje z umetnino v živo je zagotovo res bogato doživetje. Odprti smo od torka do nedelje, od 10. do 18. ure, razstava pa je na ogled vse do 20. marca naslednjo leto. Vljudno vabljeni.